Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. V Kranju bomo prihodnje dni videli igralske presežke letošnjega leta. Program Kranjskega igralskega filmskega festivala Kraft, ki bo potekal med 10. in 17. junijem, je predstavil predsednik festivala Branko Završan. Torej, v Kranj prihaja ponovno Kraft, vsi se ga veselimo. Ja, ponovno tečemo tretji krog. Sem glih prej razmišljal, da od te prve edicije, takrat, ki je bila še covidna, ko smo se res matrali, bomo sploh lahko speljali ali ne. Šment, ja. Ja, od 10. do 17. junija smo tukaj, od sobote do sobote, še malo razširjen program, tudi malo več filmskega programa je letos. Sploh za filmski program smo letos, od 16 filmov je 12 premier, ker je to tako, z gotovostjo lahko rečem, to je tak festivalski presežek. Ne? To se ne zgodi vsakmu festivalu, tako da to je seveda tudi veliko sreče zraven. Ob tem ja, tudi bogat strokovni program, se pravi tudi za filmsko srednjo, ampak predvsem pa, jaz mislim, da tudi zelo komunikativni filmi. Tudi večinoma tudi filmi nagrajeni, tudi če niso premierni. Ker se strokovnega programa tiče, je pa letos v dveh delih, se pravi, eno se že spet posvečamo seveda igralski stroki in je tema komunikacija, se pravi, kako pravzaprav komunicira, tukaj gre zlasti komunikacijo med režiserjem in igralcem, drugo pa, kako igralc komunicira v bistvu svetovnim trgom in tukaj imamo pa tudi nekaj svetovnih imen, kar se tiče casting direktorjev, se pravi, to so ti ljudje, ki iščejo, ki delajo zasedbe za filme in tukaj imamo resen sam svetovni vrh, no, tako da tukaj je. Kako torej je Kranj dober kraj, predvsem po nekih novih institucijah, kjer bomo filme videli? Da ne pozabim, seveda, mislim, to, kar je letos veselje, seveda to, da Kranj že spet postaja mesto, ker imate mestni kino, ne? Tako da to je wow, mislim, po 8 letih zatišje je to super, vem, da tam so bili neke peripetije z lesničnog, ni pomembno, verjetno, to ni naša tema, ampak ja, zato, ker seveda do zdaj je bilo treba vedno postaviti mesta predvajanja, ker je precej zagatno predvsem to, ker smo pač poleti in seveda pred 9:30 ni teme. Zdaj pa enega povprečnega Kranjčana spravi v polnoči sred tedna v kino. Težko. Tako da letos je to, se pravi, je res filmsko mesto, ker je tako to juhuhu, se pravi, to samo za pozdraviti, ja, tako da to je super. Ano, mogoče samo še to, zdaj le že v prodaji so vstopnice, predvsem bi povdaril, abonma, se pravi, da vi za 25 evrov lahko pogledate vseh 16 filmov, to pomeni niti 2 evra na film. Pa v prodaji, seveda potem pa 5 evrov je pa za vsako projekcijo. No. Tako da se da prišparati. Prite. Strokovni program je letos posvečen komunikaciji med režiserjem in igralcem. Na festivalu pa bodo podelili nagrade za največje igralske dosežke. Leto so se osredotočili na to, da približajo festival lokalni skupnosti, občankam in občanom. Kranj ima pa ponovno tudi mestni kino in Kraft ponovno prihaja v Kranj. Ja, res smo lahko veseli tretja ponovitev, da tako rečem, Krafta. Imamo eminentne goste, otvoritev bo še celo predsednica republike prišla, gospa Nataša Pirc-Musar. Smo pa izredno ponosni na to, da je Kranj dobil novo, ne samo kino, ampak novo dvorano, da tako rečem, za različne prireditve, kar bo seveda olajšalo trenutno stanje, ker vemo, da je potreba po dvoranah v Kranju res velika. V zelo kratkem času se je investitor lotil obnove in tudi uspel zelo hitro narediti, tako da smo iz tega vidika lahko res zadovoljni. Kar se pa samega Krafta tiče, tretja ponovitev, prihaja znan srbski igralec Miki Manojlović. Ključnega pomena pa je, da smo letos nekako z organizatorjem dosegli to, da bomo približali predstave Kranjčanom in Kranjčankam, to se pravi za simbolno pristojbino, da tako rečem, si bodo te filme lahko ogledali, medtem ko naši osnovnošolci in pa srednješolci bodo pa imeli prosto plačila. Želijo ustvariti dogodek, v katerem bo Kranj v kinu en ves teden in odprtje prenovljenega kina center je kot nalast za to.
Pa še to, no, mogoče še enkrat, če že omenjamo Kranj, ne samo, da je fajn destinacija, seveda tudi to, da mesto Kranj in občina tudi seveda festival podpira že od prve edicije dalje. Drugač pa, dragi Kranjčani, Gorenci, Slovenci in širše, dobrodošli. Jaz mislim, da bo marsikaj zavideti. Program, mislim, da je pester, letos ga je Miki Manojlovič izbral, se pravi, verjetno vsi vemo, za koga gre, se pravi, srbski igralec in on je bil takole, s takimi usti in je rekel, takega nabora filmov pa zlepa ne. Zato, ker za nas je važno samo to, da gre tukaj za igralske presežke. Ni pa važen žanr filma, se pravi, da tukaj imate spekter, od trilerjev do komedije, vse kar je, tako da nismo žanrsko usmerjeni, ampak je to narejeno. Bom kar rekel za publiko, ker v bistvu smo igralci tisti prvi nosilci zgodb v filmu. Tako da, dobrodošli, pridite.